Ja, jaz sem kmečki sin in sem se s čmrlji pravzaprav seznanil ali pa jih spoznal že v rani mladosti, a ne. Zdaj, zakaj sem se s čmrljo ukvarjal? Zato, ker čmrlji so čebele. Ker so čebele, se hranijo pa živijo na isti način pravzaprav kot čebele, se pravi s pelodom, z medičino na rastlinah, no in s tem opravljajo isto pomembno funkcijo, to je opraševanje. Jaz jih imam običajno 7 vrst doma in to ne vse leto isto, ampak včasih kakšna mi zmanjka, pa spet kakšna pride, a ne. No, in kot lastovke pridejo v svoja gnezda, tako tudi matice po 7 mesecih spanja zimskega, ne, one pridejo nazaj k meni v panje, ne, in tako meni ni treba iskati po travnikih, ampak čmrlji pridejo sami, celo preveč jih pride, ne. Ja, čmrlji torej so divje živali, kot sem rekel, divje živalce, imajo veliko sovražnikov. Zadnja leta seveda je kmet tisti največji, bi rekel, sovražnik zaradi zgodnje košnje, strojne košnje in tako naprej, in praktično na ravninskih travnikih v ravnini vse uniči. No, vreme je pa seveda spet storija zase, in sicer, če je vse zavisi, kdaj se čmrlji začnejo razvijati, od vremena pravzaprav. Imamo zgodnje pomladi, kot vemo, a ne, in se prve matice pojavijo lahko že konec februarja, ne. Ko pride potem po toplem obdobju hladno obdobje, pa matice zapustijo gnezdo dobesedno in prepustijo za lego, se pravi črvičke, usodi. In če to traja mraz in dež, deževje 1 teden ali celo več, zalega pogine. Ja, pred nekaj leti se je profesor Grad oglasil pri nas na Inštitutu Jožef Stefan na odseku za inteligentne sisteme in nas je prosil, če bi mu pomagali z analizo zvoka brenčanja čmrljev. Na inštitutu smo potem razvili algoritem na podlagi strojnega učenja, ki s pomočjo nekih naprednih računalniških metod prepozna iz zvoka brenčanja, za katero vrsto čmrlja gre, pa tudi, a gre za matico ali gre pa za delavko. Seveda nismo prvi, ki raziskujemo čmrlje, vendar se pa po pregledu literature izkazalo, da pogosto študije čmrljev obsegajo ali samo opazovanje čmrljev na terenu, ali pa študije čmrljev pri tem, da je celo gnezdo v laboratoriju in so potem vsi pogoji kontrolirani. Zdaj, naše študije se od teh razlikujejo tako, da imamo panje, ki so praktično postavljeni v naravi, zato lahko spremljamo dnevne aktivnosti, dogajanje v gnezdu, kot bi bili čmrlji dejansko v divjini in ne v laboratoriju. Hkrati imamo pa tudi možnost, da spremljamo veliko vrst, medtem ko običajne študije so se izvajale samo na nekaj posebno zanimivih vrstah. V zadnjih nekaj sezonah preučujemo čmrlje na različne načine. Ena od stvari, ki nas zanima, je zvok. Na podlagi naših študij smo ugotovili, da lahko precej dobro prepoznavamo vrste čmrljev, kar je pomembno za študije v bodoče za biodiverziteto. Druga študija, ki jo delamo, je povezana z temperaturo. Študije temperature v gnezdu so pa pomembne zaradi tega, ker, kot vemo, smo v dobi globalnega segrevanja in nas zanima, kako bo globalno segrevanje vplivalo na razvoj čmrljev. Zdaj, če bo prevroče, mogoče čmrlji ne bojo mogli uravnavati temperature in zato nekatere vrste ne bojo mogli uspevati.